približno 45 minut traja ta krog in je zelo smiselno s temi postajami pač umeščen. In tudi kar nekaj ljudi prišlo, da sem bil zelo vesel, da so to s pridom uporabili. To bo trajalo zdaj do konca tedna in na osnovi tega bomo tudi ugotovili, seveda z predlogi in pripombami občank in občanov, kaj še poboljšati. Seveda, ker imamo pa strategijo trajnostne mobilnosti, ki bo zaključena v naslednjem letu, na osnovi teh vseh rezultatov se bomo pa odločili, kako naprej. Ampak že danes lahko povem, no, da je bila pohvala za to idejo in sem prepričan, da v bodoče bo potrebno, predvsem zaradi starejših, ki nimajo avtomobilov, ki nimajo prevoznega sredstva, vse te, bom rekel, naše inštitucije in trgovine povezati in se mi zdi, da je to smiselno. Avtobus bo vozil 10-krat okrog po teh postajah, kot smo jih sedaj, smo se peljali mi vsak dan in te vožnje so brezplačne. Res je, mi smo v okviru te trajnostne mobilnosti se dogovorili, da bo občina Radovljica tudi v sodelovanju z Alpeturjem to financirala in sem prepričan, da bo tudi to en dodaten prispevek našim občankam in občanom. No, te vožnje so posebno priporočljive za starejše ljudi, za otroke, za tiste, sploh pa v dele pred trga, ker ljudje niso bili navajeni, da bi avtobus pripeljal. Res je, kot sem že uvodoma dejal, da je ta trasa smiselno postavljena. Predvsem se nam pa gre, no, ker je avtobus tudi prilagojen za invalide, da res zajamemo vso populacijo, tako od otrok do starejših in pa tistih, ki so na invalidskih vozičkih.